Dosegel sem zlato priznanje v kuhanju, pripravi in postrežbi kave. Tekmovanje je sestavljeno iz treh delov, se pravi iz priprave prostora, kjer pripravljaš kavo, iz same prezentacije priprave kave in z čiščenjem prostora. Pri sami pripravi si pripraviš prostor tako, da te zadeve čim manj ovirajo, da imaš pripomočke pri roki. Sama priprava poteka pa sledeče. Treba pripraviti 4 esprese, 4 kapučine pa 4 lastne kreacije. Sodniki pri espresso ocenjujejo izgled, vonj, okus kavnega napitka, kako je postrežen, pravilna postavitev žličke. Pri kapučinu je najbolj pomembna tudi dolžina kave, pa predvsem kako je mleko kremasto. To ne govorimo o peni, ampak govorimo o kremi. Mleko ne sme nikoli presežiti oziroma mora imeti temperaturo okoli 60 stopinj Celzija. Če ima višjo temperaturo, se pravi, temu lahko rečem tudi, da je prevreto, ni v redu, ker s tem uniči brbončice in ne moremo okusiti kave, se pravi, se upečemo. Če imamo prenizko temperaturo, pa mleko prehitro razpada. Ta zadnja varianta, da narediš pa lastno kreacijo, to je pa dejansko pokažeš svojo domišljijo in svoje spoštovanje do kave in kavnega napitka. Napitek ne sme vsebovati, pač ne sme biti večji od 3, ne sme imeti količine večje od 3, pač... Ni problema. ne sme biti večji od 3 deci, ne sme vsebovati več kot 5 sestavin, mora biti brez alkohola, pa vse sestavine morajo biti dostopne v prodaji, se pravi v trgovini. Da se poglavimo s kavo, je dejansko tako, moj namen je, oziroma kar me zanima pri kave, to, da Slovenci nimamo kulture. In dejansko je to že dober razlog, zakaj sem se jaz poglobil v to zadevo, kar me zanima. Pa tudi jaz se vsako stvar poglobim, ker recimo, če so vsaka stvar, ko je drugim samoumevna, je meni zanimivo. Vsak mu je samoumevno pač za kavo, kava se samo prodaja, kava ne rabi dobenga, marketinga. In recimo, to je meni bistvo, kar mene pri kavi zanima. Začne se pač pa sami kavi, se začne vse od same predelave do transporta, do pakiranja, oziroma še prej do praženja, transporta in potem do same priprave kavnega napitka. To je cela zgodba in ko ti enkrat začneš spoznavati to zgodbo, dobiš tudi večjo spoštovanje do kave in kavnih napitkov in se potem še bolj, oprostite, zrazu prekleto potrudiš, da je res na koncu izdelek tak, kako mora biti. Izdelki so pa, v bistvu, kava je, pri kavi so pravila. Recimo pravilo pri espresso je točno določeno, da skozi 7 gramov kave v 25 sekundah steče 25 ml tekočine. In to je espresso, to je pravi italijanski espresso. Tudi italijanski espresso, tak način, ko ga zdaj poznamo s temi aparaturami, so ga prvi začeli kuhati od leta 1900 in vse do zdaj je enak način priprave. Edino, kar se tiče tehnoloških postopkov oziroma kafe aparatov, se so določene stvari bolj razvile, da je na koncu tudi sama priprava malenko slažja, ampak še na koncu zmeraj je potrebna roka pa znanje, da dobiš res na koncu tisti dober produkt. In dejansko je to tisto, kar mene zanima. Od samega začetka do konca, da dobiš tisti res dober produkt. Ker roko na srce zelo težko dobim, kdaj je res dobro kavo in sem jo zelo velikrat primoran zavrniti oziroma jo plačam pa jo ne spijem do konca. In to recimo mene srce boli, ker ko vem vsej v grobem tiste postopke, kaj vse je treba doživeti oziroma kaj vse ljudje naredijo, da prije pred nas do goste, v skodelico, ta črni magični napitek, je to, da vsaj malo pripomorem narediti v slovenskem prostoru, vsaj kanček več, vsaj kakšen napredek, da dobijo vsi tisti predelovalci, ki pomagajo, da pride kava do končnega potrošnika, vsaj delček tistega spoštovanja. Jaz tako mislim, da
da Slovenci, ki nimamo kulture, tako, ker mešamo več različnih način pripravo kave. Mi, ko smo glih na sredini med Italijo pa med Balkanom, mešamo glih ta dva različna načina priprave kave, in to je turški način oziroma srbski, pa italijanski, se pravi espresso. Tu se že vidi te razlike, ker podaljšana kava ne obstaja, oziroma obstaja res v te manjih količini, se pravi, da ima 35 ml, to je podaljšana kava, oziroma tudi do pol deci. Recimo, jaz pripravljam podaljšano kavo tako, da dam v šalico 0,3 vode, pa potem spustim na to vodo en espresso. Razlika je ko noč pa dano. Ne? Recimo, če ti spustiš dolgo kavo skozi kafe, da skozi teče, recimo do pol deci, prije grenek okus, zažgan okus, zelo tak moteč, ponovno dajo pod cukr, po dva notar, ne, da lahko ti to spijajo. Recimo, ta varianta, ko pa jaz delam, je pa fenomenalno, poln okus, aroma, okus, ne res, mislim, je fantastično, no? To je treba probati. drugače pa, se pravim, glede tega, ker smo v mest med Balkanom pa med Italijo, glih prije do tega mešanja in tudi prije do teh razlik, da nimamo dejansko pa tudi kulture, da ne poznavamo teh pravilnih načinov. Mislim pa tudi, da kar mene najbolj zmoti je to, da če nas učijo v gostinski šoli, ne, kako se postreže vino, kako se postreže koktejl, strežba, ne vem, zakaj nas potem tudi ne naučijo pravilni način priprave kave. Ne? Mogoče se že recimo tam zatakne, mogoče se zatakne pri pravilih, ki jih napišejo osebe, ki so na določenih položajih, se pravi na podlagi tistih, s katerim se potem mi srečamo in se mi potem tudi učimo naprej. In če so tista pravila napačna, oziroma se ne obnavljajo, se ne dopolnjujejo, potem prijemo do tega stanja, kjer smo zdaj. Se pravi, smo zaspali, ne vem, 10 let nazaj. In potem še kar to naprej krivo vero širimo in prijemo do tega efekta. Ampak jaz mislim, da je zdaj prišel čas, ko nas je vedno več takšnih, ko se hočemo poglobiti v to zadevo. In jaz mislim, da skupnimi močmi nam bo, pa z osveščanjem, tako recimo danes delamo, da mislim, da lahko prebudimo v nas zanimanje oziroma da se rečemo, ne res, kava ni kar nekaj, kava je res družbeni most, tako kot jaz rečem. To je moj moto, ker na podlagi svojih izkušenj lahko potrdim, da je kava družbeni most. Vse, recimo, kar sem do zdaj jaz dosegel, je bilo striktno preko kave. Se pravi, so moje zanimanje, moj način dela, moje recimo, samo iskanje informacij me je pripeljalo do ljudi, ki so mi ponudili potem pomoč, so mi ponudili informacije in potem na podlagi tistih informacij sem lahko svoje znanje spet oplemenitil, se pravi, da sem svoje delo lahko še izboljšil, sem lahko še več dal od sebe in sem spet druge ljudi privabil, se pravi, spet drugi družbeni most. Ne vem, če bi jaz bil v enem prostoru pa se ukvarjam s kavo, mi ni bilo treba potem iti do nekoga pa reči, jaz se prevečujem, veste, na kavo mora biti na tak način narejena, jaz sem pa ta pa ta. Ne, sami so prišli, so me potapli po rami pa so rekli, me veseli, jaz sem ta pa ta, jaz vas ful občudujem, vidim, kaj delate, ful mi je to všeč, dajte mi to pokazati. To je to. Če ti na podlagi kave pritegneš nekoga, no, je kava družbeni most. Narediti dober brand, ki bo zaupanja vreden, se pravi tem brandu, da bo zajet več sklopov, ampak rdeča nit bo pa kava. Se pravi, osnova pridelovanja kave, osnova transporta kave, osnova praženja kave, osnova pakiranja kave in potem na koncu, kaj najbolj poglavitno, tist končna priprava produkta, se pravi postopki. Od priprave kafe, aparata, spravi temperature vode, ker vsaka mešanca ima drugačno temperaturo vode, ne moramo mi mešati, ne moramo mi kuhati različne mešance za enako temperaturo vode, ker ne dobimo tistega bistva ven. Potem mletje, ki je odvisno od vremena, ker so zrna so živa in vlaga recimo jih napihne, se pravi, če je zunje bolj vlažno, mora biti mletje bolj grobo, če je zunje bolj suho, mora biti mletje bolj fino, ker če bi bilo lih obratno, da imaš ti vlažna zrna, pa da bi imel fino mlete, bi se vse skupaj zapacali in na koncu ne bi voda pronicala, dejansko ekstrakcija ne bi bila potem popolna in dobimo dobrega izdelka.
Potem je rad nadgradil vse skupaj. Če pa če mi to usvojimo, pa ne smemo pozabiti na mleko. Največ, kaj nas zmoti, ko gremo na kavo, je prevreto mleko, preveliki mehurji, in zato si velika večina naroči kavo brez mleka, oziroma si naroči s hladnim mlekom. Ko enega bi te osnove usvojili, ne, lahko naredimo nadgradnjo, se pravi naredimo latte art. Latte art je pa kuhanje kave, da kava lepo zgleda, da se kava združi z mlekom, oziroma da se mleko združi s kavo, da so gori kozorci, ker jaz pravim, gledam to, da sem iz slaščičarskega foha, oziroma foha, ja, da se najprej nahrani oči, potem se nahrani pa želodec. Pa če je ena stvar všeč, da bom potem bomo tudi bolj dojemljivi za tist, kar nam potem tudi ta izdelek ponuja. Nadgradnja tega, recimo, je cel življenje je šel, mora biti akcija, je potem atraktivno kuhanje kave, se pravi coffee flair, vsi poznamo delanje koktejlov, se pravi atraktivno mešanje koktejlov, metanje flash, shakerjev, tukaj je pač so druga urodja, se pravi so ročke, so ročni temperi, so šalice, so krožniki, ampak končni produkt je zmeraj enak, se pravi, če mi žongliramo s krožniki in z ročkami, je potem občutek nastavljene ročke na kafe aparat, stisk gumba, kako teče kavica in postrežba, zmeraj elegantna, da dobimo res dober produkt. In če te segmente damo potem skupi, lahko zelo približamo oziroma z vsakim segmentom lahko se približamo kavo določeni populaciji, pač nekatere zanima bolj okus, nekatere bolj zanima izgled, nekatere bolj zanima atrakcija. Ne? Vsem tem je pa skupno to, da res dojamajo kavo, takšno pač kakšno je. Kaj pa eksperiment? Ja, eksperiment, to je pa ime mojega brenda. To je dejansko, to je ime, katero bo pač zavzelo vse te segmente, ki sem jih prej naštel. Eksperiment, zakaj eksperiment? Celo življenje je eksperiment, skos eksperimentiramo. Zadeve je treba sprobati, ker treba izmeri poslušati samega sebe. Ne? Če ti nekdo reče, da ena stvar ne gre oziroma da ne paše skupaj, ne vem, zakaj bi mu verjel. Vse po en strani, če ima izkušnje, ja, ampak lahko uporabimo svoje znanje, svoje občutek. Ne? In te zadeve še enkrat damo skupaj, ampak v različnih razmerih. Ker vse v življenju je povezano z razmeri. Če daš ti ene stvari preveč, pa ene premal, ne bo harmonija. Ne? In je treba dati res po občutku. Pa to je eksperiment. Dobro vprašanje. Ko sem delal v Ljubljani, sem točno vedel, kdo je iz štajerskega konca, ki mi je zmeraj naročil podaljšano kavo z mlekom. Če so bili s primorski, sem točno vedel, ki je naročil primorsko belo. Ampak to moram reči, da je to pravilni način kave, ker kava se zmeraj kuha ne z dolgo kavo, ampak s kratko kavo. Se pravi, če smo prej govorili o tem, da je osnova in da so pravila napisana za espresso in to je osnova pri kavi, je potem recimo cappuccino in bela kava oziroma latte macchiato so to recepture, ki so sestavljeni iz enega espressa, iz določene količine mleka in iz določene količine kreme. In recimo primorci, ki so bliže Italiji, imajo res tist dober in pravilni način kuhanja kave oziroma so samo zelo približali. Ne? Ampak nas potem vse to zmede, že sami imena kav, ne vem, če dolih naročiš kavo z mlekom, boš dobil macchiato, če dolih naročiš latte macchiato, boš dobil potem kavo z mlekom. Ne, oziroma, če naročiš belo kavo, boš dobil kavo z mlekom. Drugače pa, po regijah, kjer si recimo lahko najbolj razočaran, oziroma, kjer niso tukaj razviti, je definitivno Zagorje, Hrastnik, tam recimo, če bi jim pokazal ta način kuhanja kave, bi bila ful razlika, če bi bili tudi oni pripravljeni do tega. Kaj pa Gorenci? Ja, recimo na Gorenskem zelo zanimivo. Jaz sem zdaj, ko delam na Gorenskem 3 mesece, sem kar bum naredil. Ampak do zdaj, ko sem šel ven, roko na srce, jaz še nisem dobre kave pil. Sem pa začel spoznavati ljudi, ki jih to tudi zanima, ki sem jih tudi rahlo okužil. In bomo tudi probali potem tudi v tej smeri nekaj narediti. Ne? Ampak se moramo nekaj zavedati, da če gremo v lokal pa dobimo slabo kavo, ne? To še ne pomeni, da je tudi po en stran, da je delavc kriv. Ampak na koncu so zmeri vodje in šefi tisti, ki odgovarjajo za vse to. Ne? Se pravi, če
Tudi, recimo, če bi ja šel v en lokal, pa da bi jim pokazal pravilni način kuhanja kave, pa potem so vsi so navdušeni, vse je full fine in jaz grem stran. In čez en teden so spet na istem, kjer so bili prej. Tudi zato, ker je vodja oziroma šef, lastnik, ni vzdrževal tega. In če ti nekoga ne spodbujaš, če mu ti ne daš upanja za naprej, če tudi ti sam ne boš delal tako, kot ti je treba, potem tudi od drugih ne boš potem pričakovati, da ti bojo sledili. Potem iz tega se samo določene cvetke, ki bojo delali po svoje, oziroma kasneje se bojo ti med sabo povezali, ali bojo pa šli kaj na svoje. Zmeri je bilo tako in zmeri očitno bo tudi tako naprej, ampak jaz mislim, da eksperiment bo naredil en premik, kar se tiče tega naprej. In jaz tudi pozivam in mislim, da so in vem to, da so v tem prostoru, v vsem slovenskem prostoru, so ljudje, ki vejo več, ki jih to zanima. Jaz tudi mislim, da je zadnji čas, da se vzdignejo iz pepela in da se malo povežemo med sabo. Imamo socialno omrežje, ko se jaz danes promoviram, oziroma ko imamo intervju zdajle, sem glih zaradi kave spet pritegnil, ne? Ker je dobra tema. In mislim, da se v te teme da še malo se kaj povedati. No?